Nov daljnovod med Divačo in Beričevim, ki ga načrtuje država, ima vse več nasprotnikov. Proti severni trasi je peticijo podpisalo že 1800 ljudi. Več kot 1200 ljudi pa je tudi proti južni trasi. Nasprotujejo mu v mnogih krajih v okolici Ljubljanskega barja, kjer jim že zdaj nad glavami tečejo električni vodi. Prepričani so, da ima njihovo elektromagnetno sevanje izjemno negativne posledice za zdravje. Za bolj plastično ponazoritev mogoče tega sevanja, ki ga ustvarja ta električna energija tukaj, bi tudi povedal, da tamle v tistile hiši, kjer imajo tudi obrt,